kak sem zlifto! Tako, po pregledu nogometnega dogajanja pa gremo k športni igri, pri kateri je ljubezen do nje tako velika, da njenega igranja ne prepreči niti 35 stopinj vročine, kakor je bil to primer na tokratnem drugem turnirju na Gornji Bistrici. Pandolo namreč je tudi igra, ki jo popolnoma enakovredno in hkratno z moškimi lahko igrajo tudi dekleta. O tej tradicionalni, a obenem tudi še vedno dokaj novi igri pri nas, ki pridobiva pa vedno več privržencev, smo se pogovarjali z organizatorjema in igralcema v Pomurski A ligi Boštjanom Slepcem in Andrejem Kelencem. Tako torej z nami sta Boštjan Slepec, predsednik društva Prekmurski pandolaši, in pa Andrej Kelenc, tajnik društva, mojster za vse, kot so mi povedali, tukaj tudi v društvu Prekmurski pandolaši in splošno v Pomurski A ligi. Torej, začnimo najprej z enim takim malce vprašanjem za razmišljanje. Če bi pri tej mizi sedeli ustanovitelji pandola, kriketa in bejzbola in bi se prepirali, katera od iger je bila prva, kdo bi zmagal? Jaz mislim, da bi sigurno zmagali mi, kako pandolo, zdaj, če je izvirnega imena, to bi težko povedal, ker tudi v Prekmurju poznamo pod drugimi imeni kot pöcketiš, svinganje, v drugih državah še pod drugimi imeni isto igro. Je pa že tudi dokazano oziroma obstaja literatura, ki pravi, da je pandolo kot igra sedaj, ki jo poznamo, predhodnica kriketa in bejzbola. Tako da je pandolo prvi nastal? Ja, lahko bi potrdil tako, da pandolo je bil prvi. Ja. Odkot izvira v bistvu natančneje ta igra? Izvor naj bi bil že 2000 let evidentiran iz Indije, kjer se je razširil po celem svetu. Zaveden naj bi bil že v antičnih knjigah Rimljanih, bolj po Evropi pa bi se naj razširil tam v srednjem veku, ko so na trgih tolkli pastirji na pašah in praktično po celem svetu. Igrajo ga v Latinski Ameriki, Aziji, Ameriki, Anglija, Španija, Italija, Nemčija, Poljska, Balkan, Klis, dejansko po celem svetu. In je dejansko ena izmed teh osnovnih najstarejših iger, iz katere se je pol razvilo več drugih iger. Kako ste vi prišli na idejo, da se znova razširi tu v Pomurju pandolo, kajti nekaj časa ga ni bilo, zdaj pa, če se ne motim, je to zdaj že 5. sezona Pomurske A lige? Drži, letošnje leto je 5. leto, ko igramo že Pomursko A ligo. Pandolo je pa prišlo k nam, bi bolj rekel, po naključju, po obisku naših prijateljev iz Pirana, ki so imeli en izlet in so se ustavili pri nas, natančneje v Dobrovniku, se tam predstavili in so nam tudi predstavili to igro. In beseda je dala besedo, igra je dala igro in so nas povabili naprej na turnir k njim v Piran. In to je že leta 2004 bilo. In se pravi, da je zdaj že 11. leto, odkar smo že seznanjeni s to igro in jo tudi redno igramo. Pri nas v Pomurju in pred 6 leti nekje smo ustanovili društvo, ker je bilo decembra, se pravi 6 let nazaj. In potem naslednje leto smo pa se zmenili, da smo ustanovili tudi to Pomursko A ligo in zdaj že 5. leto redno igramo po 3 turnire po celem Pomurju, vsako leto pač nekje drugje, s tem, da je edino v Dobrovniku oziroma pri Bukovniškem jezeru je tradicionalni, ker se tisti tudi šteje za točke slovenske lige pandolo. Se pravi torej, da je pandolo igra v Sloveniji, da so jo na Primorskem že preigrali, ali je tam potekala nepretrgoma že, ali so bili oni tisti prvi, ki so začeli s tem v Sloveniji? Ja, tudi ti, ki so nam predstavljali to igro, so že bili starejši gospodje, tako moram povedati. Se pravi, da so verjetno malo dlje časa ohranjali to tradicijo, ker jo pa tudi zelo pogosto igrajo v Italiji. To je igra, ki se igra po ulicah, na tlakovanih igriščih, se pravi med ulicami. Oni so imeli celo eno igro izbijanja okna, se pravi med ulico in si moral izbiti okno, kdo je zadev okno. Pri nas sicer tega ni, ker mi igramo zunaj na igrišči, ampak tako je to pri njih, ne. Ampak je pa pri nas se tudi prijela igra in moram povedati, da je vsako leto več navdušencev, ker igra je taka, moraš še enkrat probati in te prevzame. Se pravi, probaj pa boš videl.
No, vaše društvo Prekmurski pandulaši je pravzaprav nekakšen, kako bi rekel, pokrovitelj, organizator te pomurske A lige. Smo organizatorji. Želja je bila, da tem, ki nas podpirajo, da naše društvo lahko tekmuje na turnirih za državno prvenstvo, da tudi sponzorjem v domačem kraju lahko vrnemo malo promocije nazaj. Glavni namen tega je pa bilo sama promocija te igre, da gremo iz občine v občino, selimo naše turnirje. Igrali smo že v Bogojini, Moravskih Toplicah, Filovcih, Črenšovci, Dobrovnik, Murska Sobota, skratka praktično večino občin smo dali že. Glavni namen je pa ta promocija. Kljub temu, da je naziv lige Pomurska A liga, prihajajo moštva tudi od drugot. Kot smo sami omenili iz Primorske, Koper ima dobro ekipo, zadnji so nastopile ekipe iz Žič, tako da ne gre samo za strogo Pomursko ligo, ampak širše. Primorska ekipa s predsednikom Zveze društev igre Pandolo na čelu je prisotna praktično na vsakem našem turnirju, tudi tistih, ki ne veljajo za točke državnega prvenstva, in tudi s tem nam kažejo neko podporo, da dobro delujemo, da se širimo in dajo dodatno težo naši pomurski A ligi. Letos je pa bilo prvič, da smo dobili dodatne ekipe še iz Štajerske, kar je tudi po eni strani zelo lepa pohvala, da več ekip, bolje zanimivo, teže je zmagati na turnirju. Namen je pa glavno tisto druženje, kot je bilo že v starih časih pri tej igri. Koliko ekip v letošnji sezoni deluje oziroma tekmuje? Prejšnjo tekmo, ko smo imeli v Fokovcih, je bilo 12 ekip, danes tu jih je 10, s tem, da v zadnjem turniru, ki se šteje tudi za ligo, tam jih je pa nekje okrog 20. Potrjeni so tudi detki iz Pule, pridejo, se bojo usedli v avto. Ekipa Čipola, izjemni fantje za svoje leta, neverjetni, se usedajo v avto, pripeljajo 500-600 km, odigrajo turnir in neverjetno, mislim prav. Dobrodošli so. So zelo zadovoljni z organizacijo naših turnirjev, z druženjem, ki ga imamo tukaj, kajti ko se zaključi igra, se ne konča naše druženje, ampak naše druženje še poteka potem daleč v noč. Ja, to sem slišal, to je že znano. Mogoče preletimo na hitro zmagovalce prejšnjih sezon, da bo malo bolj jasno, kdo je najboljši v Pandulu. V prvi sezoni ekipa Brekafest iz Bistrice, naslednje leto se je samo društvo zamenjalo, isto iz Bistrice, društvo Alternativne mladine Bistrica, kasneje so zmagali Prekmurci iz Murske Sobote, zdaj so pa spet zmagali društvo Alternativne mladine Bistrica. Letos pa najbolje kaže specialcem zaenkrat, mešana ekipa Dobrovnik Bistrica. Zdaj pa je že čas, da malce opišemo igro Pandolo v kratkih opisih, kako poteka ta igra. Nastopata dve ekipi, osnovni namen je osvajanja ozemlja. Uporablja se dva pripomočka, palica, ki jo imamo v roki, je dolga 55 cm in ošiljena palčica, ošiljena na obeh koncih, dolga 11 cm. Ta palčka je položena na tla in z daljšo palico udarjamo po enem koncu ošiljenega dela palčke, ki skoči v zrak, in med tem, ko je pandolo v zraku, ga probamo izbiti čim dlje v igrišče. Obrambna ekipa pa proba ta pandolo ujet ali kasneje tudi izbiti. Kako se igra, do koliko točke, ali je podobno kot, ne vem, iningi v bejzbolu ali kaj takšno? To je pa najbolj zanimiv del tekme. Ekipa, vsi vedo ob začetku tekme, kako dolgo je igrišče, noben pa ne ve, kje so tiste vmesne mere. In ker je Pandolo končal tekmo, ekipa, ki je napadala, ponudi število osvojenih mac, ki je obenem tudi merska enota igre, nasprotniku. In je potem na nasprotniku ali sprejme na primer 35 doseženih mac ali pa ne. In glih ravno tle, če probamo vedno malo več povedati, malo pretiravati, nasprotnik ne verjame, pol probamo zmeriti in pol se kregamo, kako se meri in podobno. Tako da mi kot napadalci ponudimo obrambni ekipi, oni ali sprejmejo ali zavrnejo in nam pol ali zbrišejo ali pa podvojijo točke. Ima to kaj zveze s tem, kar sem slišal parkrat od kakega igralca, da pove 255 pandolo ali nekaj podobnega? To je pa že število osvojenih točk
Ekipe, medtem ko še eden napada, mora opozoriti obrambno ekipo, udari s palico po bazi, da bo napadal, da bo začel tekmo in pove število že osvojenih točk. V tem primeru je bilo 255. Vidimo pa, da je eden igralec vedno opremljen z zaščitno opremo. Varnost pri igri, da se nobenemu kaj ne zgodi, je vedno glavni element te igre. Ekipa, ki nima zaščitne opreme, mora biti v obrambi toliko bolj oddaljena od tega napadalca. Igra ni toliko nedolžna, zato je potrebna zaščitna čelada, jopič, telovnik in obvezne rokavice v obrambi. Če ekipa popolne te zaščitne opreme nima, mora biti na daljši razdalji do napadalca. Se je že zgodila kakšna nesreča, ne vem, v vaši ligi ali v Sloveniji, ali takšno malce hujše? Hujše ne. Ja, poškodbe so zmeraj, zdaj pri obrambnih igralcih, če bolj oddaljen, nima rokavic, ponavadi po roki poškoduje. Zdaj v poletnih časih, ko je vročina, igramo večino v kratkih hlačah in tudi obrambni igralec, kateri, če brani z nogo, mu ta ušiljeni delček lahko prileti v nogo, pa tu in tam je že stekla kakšna kri tudi. Daleč je še od tega, da bi bili tako opremljeni kot bejzbol igralci, ki imajo zaščiteno noge, kolena, glavo, vse. Pandolo je bolj izraz neke ljubezni do igre. Igraš tudi, če veš, da te bo zadelo in to močno. Drži, ja, mi smo še daleč od take opremljenosti s tem, da niti ni namen te igre nekoga poškodovati, ampak bolj z varnostnih razlogov, da si opremljen, ampak obvezno, res obvezno pa moraš imeti zaščiten obraz in telo. Tukaj prvi igralec, ki brani obvezno z rokavicami, ker ta je najbolj izpostavljen in tudi največja hitrost tega Pandoliča je v teh razdalji 12 mac, kjer je tudi najbolj nevaren. Kako pa v Sloveniji smo že rekli, da obstaja prvenstvo, kako pa je organizirano, kdaj poteka in kdaj se vi se vključite s tem zadnjim turnirom? Ne. Slovenska liga Pandolo igre poteka čez celo leto pomladi do jeseni, s tem, da v poletnem času se pa odvija naša A-liga, Pomurska A-liga, takrat pa je tudi njihov del, imajo počitnice, moram tako povedati, ja, točno tako. Se pa mi udeležujemo njihovih iger, dol na Primorskem, pač odvisno, kje so, ali Koper, Galežana, pač kje so. Oni se pa naših iger in potem v jesen zopet nadaljujemo. Zadnja tekma je pa tam Strunjanu, 16. oktobra, se pravi oktobra je pa zadnja tekma v Strunjanu. Vi razmišljate v Pomurski A-ligi, da bi mogoče še razširili število turnirjev poleti? Bi bilo to še možno, da bi bili več kot 3? Smo razmišljali o tem, v bistvu bi obdržali te 3 poleti, je pa bila ideja, da bi dodali še enega konec aprila, začetku maja, pa še enega mogoče na koncu, da še dodatne lokacije pokrijemo. In tudi po 5 letih je skrajni čas, ker se imenuje Pomurska liga, da gremo tudi na drugi breg Mure in da še v Prlekiji kakšen turnir organiziramo. Ja, ravno to sem mislil vprašati, če se kje pojavljajo nove točke, novi kraji, kjer vidite, da bo tudi nastala Pandolo ekipa oziroma imajo veselje do igranja Pandolo. Tu bi rad dodal to, ja, pojavlja se veliko zanimanje za igro Pandolo. Vsakdo, ki to sliši, moramo povedati, da vsako leto imamo 3 do 4 predstavitve na raznih taborih, ne vem, združenjih ali kajkoli že imajo, nas povabijo, ker jim tudi predstavljamo igro Pandolo. In seveda, mi vsako leto in povsod povabimo tudi na naše turnire. Moram povedati, da so bili odzivi, sicer naš cilj je bolj pridobiti čim večje število igralcev Pandole, kot pa povečati število turnirjev, ker z istim številom igralcev je več turnirjev tudi nima smisla. Se pravi, smiselno je čim več igralcev, vsaj da pokrijemo te turnire, ki jih imamo, ker organizacija takega turnira tudi ni mačji kaša. Zdaj pa lahko tudi malo povemo, finančni del, vsaj za to opremo, koliko stane tako povprečno na ekipo? Zaščitna čelada, eni skoristijo in vzamejo tiste najbolj navadne za košnjo trave. Mi smo dali malo več podarka na zaščitno, smo prav te hokejske čelade nabavili z dodatno zaščitno mrežico, zaščitni telovniki za paintball, malo improvizacije, navadna jakna bi bila načeloma tudi dovolj. Oprema, malo boljša maca, bukovina, 2,5 debeline, se nabere. Izdelava materijala je kar.
Stalo bi nekje okrog 100 evrov, recimo, če je dobro opremljen igralec, je pa igra zelo poceni. Če nimate drugo, vam tako povem. Po domače povedano meklin štül, udrežeš na 55 centi, enoga na 11 centi ga ušiliš in imaš strošek to, da si porabil staro meklo. No, v redu, torej preostane nam, da povabimo vse, ki so se zainteresirali na ta zadnji turnir, ki bo v bližini Dobrovnika, daj in malce tudi vajno povabilo poslušalce. Ja, skratka, vsi lepo vabljeni k Bukovniškemu jezeru 1. avgusta z začetkom v 10. uri in do, lahko povem, naslednjega dne. Seveda tam je tudi turnir za Ligo slovensko. Skratka, vsi lepo vabljeni v Dobrovnik oziroma Bukovniškemu jezeru. Tam bo tudi podelitev pokalov, vsem najboljše. Tako, podelitev bo najboljše uvrščenim na zadnjem turnirju, tudi najboljše uvrščenim v celotni Pomurski A-ligi, najkoristnejšim tekmovalcem teh posameznih turnirjev. Za fair play letos smo dodali še priznanje za najstrožjega sodnika celo, tako da malo za zanimivost. No, za igrišče bi še rad dodal za lažjo predstavo vsem poslušalcem. Igrišče izgleda tako kot igrišče za bejzbol približno, se pravi je v obliki črke V, s tem, da je zadnji kot odrezan in od tu se začne igra in se izbija ven, se pravi, in ne smeš pa iti ven iz teh V črke, z teh črt levo in desno. Cilj je pa seveda doseči ono prečko, ko je na koncu igrišča, se pravi, če pa presežeš tisto točko, oziroma tisto zadnjo črto, ko je dolžina igrišča, pa dobiš dvojno število točk. Kak sam zlifto! Tako, poslušajmo sedaj še pogovor z enim od gostujočih igralcev na turnirju na Gornji Bistrici, ki ga je v naše kraje spet pripeljala ljubezen do pandola. Romih Sandi, igralec žičkih sončkov, to pomeni iz žič, to pomeni, imamo dve ekipi v žičah, to je Štajerska žiča, Andogrant je druga ekipa v toti pandoli, ne, tako da dve ekipe imamo iz tistega konca, ne. Kako to, da ste se pridružili igranju v Pomurski A-ligi? Pač izziv nam je bil, ne. Izziv, prvo smo Primorsko hodili, prišli smo tudi na Štajersko ligo, ne, so nam privabili, Primorci so nas privabili in kasneje tudi so z vaših koncev prišli, ne, in se nam zelo dopada tudi pri vas. Je zdaj to prva sezona, ko ste tu pri nas, ali ste že bili prej? Bili smo že lani, to pomeni 1 leto smo že bili tukaj, s tem, da letos pa kar redno hodimo na toto vašo ligo tule sem. Kako dolgo pa obstajata že vaši ekipi? Naši ekipi obstajata, rečemo, žički sončki smo že 4 leta, 5 let notri v toti ligi. Andogrant pa je mlajša ekipa, to so mlajši Pebi, pa 3 leta. To pomeni 2 leta za nami, ne. Kako to, da ste se ravno odločili za pandolo, za ljubezen do te igre? Vede kaj, to je pač ena državna igra, nas so povabili tamle na Štajerskem, lahko takle povem, mi smo probali, to smo eni 3 prijatelji, ko se družimo in videli smo, da pandola igra je tudi ena državna igra, ko se lahko družiš, spoznavaš druge ljudi. Je pa tudi ena zanimiva igra za nas, to pomeni en izziv, borba. Tako že totala igra pomeni osvajanje ozemlja, pač izziv nam je bil, ne, in največ pa državnost.
To kdo prej že v Žičah igral ali ste bili prav vi ustanovitelji tega društva, tega kluba, te ekipe? Ne, to je prišlo iz Primorskega, nihče ni to v Žičah igral, to so nas povabili, nam se zadopadlo in tradicija ostala, lejte, mi smo 5 let tem notri, kolegi smo kolegi, ne, družimo se in tudi druge spoznavamo, ne. Kako pa ljudje, prebivalci v Žičah gledajo na vas, če tam igrate, ker marsikomu, ki ni blizu tej igri, pravila niso tako znana, vas sprejemajo doma? Lahko takle povem, lejte, 4 leta smo imeli zaporedoma turnir v Žičah in prav to je turistično društvo, ko organizira tole, malci pomagamo med seboj, organiziramo res, tako da vsi pridajo Žičani. Če druge vprašate iz Prekmurca, iz Primorce, zadovoljni so, ko pridajo. Direkt, ko se malo sprašujem, letos nismo imeli tele turniri in ljudi me kar sprašujejo, ne, v naši vasi, zakaj nimamo, tako da pač eni sponzorji so šli beg, tako da drugo leto smo se sami igralci odločili zaradi tega, ker pač to je ena taka naša igra, ko nam je srce stopla, da bomo sami organizirali. Tako da vas lahko pričakujemo tule v Pomurju tudi na zadnjem turnirju 1. avgusta pri Bukovniškem jezeru. To smo se že vsi rezervirali termine, tako da ni panike. Dodajmo še, da je na drugem turnirju Pomurske A lige v Pandulu na Gornji Bistrici zmagala ekipa Puranji Čunder iz Murske Sobote, drugi pa so bili ravno Žički Sončki. In verjetno se bo ravno med tema dvema ekipama odločalo, kdo bo zmagovalec letošnje Pomurske A lige, saj obe ekipi, tako Puranji Čunder kot Žički Sončki, vodijo z 20 točkami, torej odločitev 1. avgusta v Bukovniškem jezeru. S to informacijo pa se iz studija Murskega vala poslavljava tudi Bojan in Tomo, ki se vam zahvaljujeva za vašo pozornost in vas ponovno vabiva v najino družbo prihodnji ponedeljek. Oj, kak sem z lifto!